pokažem, da se te nič ne bojim. Sladkost mojega srca, nabijem ti ušesa. Pijanec, pijanec! Pretepem te! Mehvinski! Nabijem te! Sramne! Premlatim te! Jan, balot, zarobljenec, podec, proparica, zabingo, govnjak, satra, zbojnik! Ajde, daj ga iskočiš. To je medicina, ki ti zaveže jezik. Ma tako, no, skleniva mi vdejo. To ni neč, no, dej roko. Ne, ne dam ti je. No, dej, no, dej. Ne, tu će mi ti huda. Za tako nič, dej roko ti pravi. Pregrdozi me. Ma, dej roko, prosim. Ne, ne dam ti. Ma, neumna si, če si to ženeš v srcu. Te malenkosti so prijateljstvu od časa do časa potrebne. 5 ali 6 barvnih samo poživi naklonjenost med zaljubljenci. Me jezden dele v gost in ti za zvečer obljubim več kot 100 buta zračja. Ne bojdi. Dobro vem, da ima ženska možnost za maščevanje nad možem, zmeraj ti robi. Toda ta kazen je za mojega obešenjaka prelahki. Želim si maščevanja, ki je bolj občutno. In niti tisto ne bi bilo to lažba za žalitev. Ali se norčujeta, ali sta sama duma, da zahtevata najbolj zdravnik? Kaj? Da še ne odjenjate? Za če meni obranite biti zdravnik? Hudič me vzemi, če sem. Kakor da ni res, da ste zdravnik? Kuga me poberi, nisem. Če tako želi, da sem zdravnik, ja? Sem zdravnik in apotekar tudi, če se vama zdi prav. Tako je prav. Veliko veselje mi delajte, ko vas slišim tako govoriti. Globoko zaljujem vsega srca. Prosim za odpuščanje zaradi pravice, ki si vas je vzela. Hudika, da nisem nazadnje jaz postal zdravnik, ne da bi bil to opazil. Gospod, moja hči je tukaj. Ali je to bolnica? Da. Imam samo to hčer, neskončno mi bi bilo žal, če bi umrla. Tega naj se varuje. Brez zdravnikovega predpisa ne sme umreti. Dajte me prav, prosim. Bolnica ni ravno napačna. Gled zdrav moški bi se kar značil z njo. Usmeh ste jo pripravili, gospod. Brez bolje. Če zdravnik pripravi bolnika do smeha, je to najboljše znamenje. No, torej, povejte mi, kaj imate, kakšne bolečine čutite? Kaj? Prav nič vas ne razumem, kakšen je jezik pa je to bolečina? Da, to je ravno njena bolezen. Onemela je, ne da bi doslej mogli vrniti vzrok. In to je nesreča, zaradi katere smo morali preložiti poroko. In sicer zakaj? Človek, ki naj bi jo vzel, hoče počakati, da ozdravi. Na to bi zadevo upravili. Kdo je putec, ki ne mara, da bi bila njegova žena nema? Daj Bog, da bi moja imela to bolezen, pa bi se na ne uzdravil. No, torej, skratka, gospod. Prosim vas, uporabite vso skrb, da jo rešite te nesreče. Za stran tega nič ne skrbite. Povejte mi, ali povzroča bolezen velike strahove? Da, gospod. Ali čuti hude bolečine? Zelo hude. Ali hodi redno, še veste kam? Da. Zadostno? Te reči se ne razume. Ali mislim, ali je zadeva v redu? V tem sem popoln nevet. Puls mi pravi, da je vaša hči nema. To je ravno njena bolezen. Odkrili ste jo na prvi pogled. Vidite, kako je vanjo njeno bolezen? Mi zdravniki vidimo stvarem do dna, veste. Neznanec bi bil zadreg in bi vam govoril, ne mara to, ne mara ono. Jaz pa pri prvi besedi vem, pri čem sem in rečem vam, da je vaša hči nema. Da, toda rad bi, da mi poveste, od kje se je to prišlo. Nič lažjega kot to. To je prišlo od tega, ker je izgubila govor. Nominativo ec musa bonus. Deus santos est ne oratorio latinas, quetiam da, quae, zakaj. Quia substantivo et adjectivum concordat in generi numerum et casus. To je tako lepo, da tudi besedi
se ne razume. Aj, zakaj se nisem učil? Če te daj te sklapine, o katerih vam govorili, prihajajo iz leve strani, kjer so jedra, na desno, kjer je srce, se zgodi, da pljuča, ki jih v latinščini imenujemo armijam, in ki tako rekoč imajo zvezo z možgani, da jih po grško označujemo nasmus, in sicer po vodli žili, ki jih hebrejsko pravimo kubile, če tedaj na svoji poti srečajo imenovane izhlapine, ki polnijo ventrikule lopatice in, poslušajte dobro, in ker imajo imenovane izhlapine neko maligniteto, ki se razvije iz ostre vlage spočete v konkavnosti trebušne mrene, se zgodi, da osabannus nequeis potarinum quipsa milus. To je točni vzrok tega, da je vaša hči nema. Robe Božje, to lepo povedano. Bolje ni mogoče sklepati, o tem ni dvoma. Motila me je ena sama stvar, to je lega jeder in srca. Zdi se mi, da ste jih postavili drugam, kot so v resnici. Srce je vendar na levi, jedra so pa na desni. Da, nekoč je bilo tako. Na vse to smo spremenili, zdaj izvajamo medicino po čisto novi metodi. Oprostite vi, gospod, ja, ne ve. Vi tudi nimate potrebe, da bi bili tako poučeni, kot smo mi. Toda, gospod, kaj menite, kaj je treba storiti glede bolezni? Moje mnenje je, da jo je treba čim prej spraviti v posteljo in ji dati za zdravilo čim več kruha namočenega v vinu. Ker je v vinu in kruhu, če sta premešana neka simpatična vrlina, ki pospešuje govor. Ali niste opazili, da tudi papigam ne dajejo drugega in da so vpeljeni na uče govoriti? Ja, to je res, amen, Simon. Ti več kruha in vina. Zvečer pride pogledati, v kakšnem stanju bo. Počakajte vi, gospod. Tej dojini moram dati nekaj zdravil. Komu? Meni? Jaz sem zdrava kakor dren. Sem slabše, Dorilija, sem slabše. Takega obilnega zdravja se je treba bati. Nič hudega ne bi bilo, če bi vam malo odredil ali bi vam malo puščal nekno blažilno klestiro. Gospod, te metode pa res ne razumem. Čemu puščati kri nekomu, ki ni bolan? To nič ne pomeni. Metoda je kljub temu zdrava. Kakor človek pije zaradi bodoče žeje, se je treba dati tudi puščati zaradi bodoče bolezni. Sredo, Marico moj, to Marico meni. Iz svojega života že ne pustim narediti apotekarske steklenice. Upira se zdravilom, pa jo že spravimo v pameti in zboru. Samo trenutek, gospod. Kaj pa hočete? Dati vam denar. Ne vzamem ga. Gospod, Nikakor. samo trenutek. Na noben način. Lepo, prosim. Šalite se. Daj pa dobra. Nobenih pogojev. Ne služim zaradi denarja. Verjamem. Ali imajo polno težo? Nisem zdravnik na služka. To vem. Koristi ni moj gospodar. Tega tudi ne mislim. Bogo. Ja, pri moji veri to pa ni slabo. Če ste tak, lahko pokončajte zdravstvo. Stvari, prijatelj, stvari. Stvar je ta, da sem prišel prav prosit, če mi lahko zdaj kakšno reč zadajo. Prav nič vas ne razumem. Gospod, moja mat je bolna. Tukaj sem vam prinesel dva cetina, podajte mi kakšno odločitev, prosim. No, ja, zdaj vas pa razumem. Pravite, da ima vaša mati hidrofizijo, da jo tekla po vsem telesu in da jo primejo krči in konvulzije, se pravi, da omedleva. Da, natanko tako. In zdaj ste mi prišli prositi za zdravilo, ki bi jo pozdravilo. Da. Tu imate košček sira, ki ga dajte, da ga zaužije. Sira, gospod. Da, toda prepariranega sira, v katerem imate zlato, biser, korale in mnogo dragocenih stvari. Lepo se vam zahvaljujem. Hitro jim bom dal. Ja, pojdite. In če umrje, jo dajte na vsak način čim lepše pokopati. Doilija, prelepa Doilija. Navdušen sem nad tem srečanjem. Pogled na vas je rabarbara, je ricinus
izčistil vso melankolijo iz moje duše. Pri mojih 9, gospod doktor, to je prelepo povedano zame, ki prav nič ne razumem vaše latinščine. Obolite, Doilija, prosim vas, obolite meni na ljubo. Imel bi največje veselje, če bi vas mogel zdraviti. Najlepša hvala. Ljubše mi je, da mi ni treba zdraviti. Kako se mi smilite, Doilija, da imate tako ljubosumnega in zopornega moža? Kaj hočete, gospod? To je pokora za moje grehe. In kjer je koza privezana, tam se pač mora pasti. Kaj, takle teleban, človek, ki vam je zmeraj za petami in ne pusti, da bi kdo govoril svojo ženo? Ah, moj Bog, to vse skupaj še ni nič. Kad ste videli, je komaj majhna posluša njegove slave volje. In da se najde človek s tako nizko dušo, da tako grdo ravna z osebo, kakršna ste vi. Poznam marsikoga, Doilija, in eden niti ni daleč od tod, ki bi bil srečen, če bi lahko poljubil končke vaših nožic. Zakaj je morala tako lepa ženska pasti v take oke? In takle človek, mulec, butec, neumnež, oprostite mi, Doilija, da tako govorim o vašem možu. Ne, gospod, vedno zasluži vse ta imena. Da, prav gotovo zasluži. Zasluži pa tudi, da mu zakazujem za njegovo sumničenje nekaj nataknete na glavo. Čisto res. Če ne bi mislila samo na to, na kar zasluži, bi mi lahko pripravil do sudnih srečanj. A, pri moji veri, da ne bi storili napad, če bi se mu maščevali. To je mulec, ki res zasluži kaj takega. In, recimo, če bi bil jaz tako srečen, Doilija... Ker sem se pošiljal vse svoje žarke na konkavnost zemeljske oble, se mi zdi... Ne, nikdar ne bom spremenila svoje misli. Moja hči govori, bolj učinkovito zdravila, čudoviti zdravili. Tako sem hvaležen za vas potorišnju. In kaj lahko storim za vas po socijalno zdravlje? Ja, ta bolezen mi je dala opraviti. Da, oče moj, spregovorila sem spet, to vas zato, da vam povem, da nikdar ne bom imela drugega soproga kot Leandra in da ju vse za Marčanovi hoteli dati korak. Toda! Nič na svetu ne mora majati mojega sklepa. Kaj? Da mami dogovarjali s svojimi razlogi. Če? Vse vaše besede so nič na nič. Ja. Glede stvari sem se že odločila. Poslušaj, ja sem se da. Ja. Poroki proti moji volji. Toda, Zato pridite tako. Moje srce ne bo potvrdo tegi da ni. Vedno. In prej se zapravo samostanko se pa poročim s moškim, ki ga nikakor ne maram. Ja. Ne, nobenim pogojem. Jaz se ne odklonim. Samo časa pravdate. Odločeno je. Ej, kakšna silovitost besed, ne moreš se jim zoprstaviti. Gospod doktor, prosim vas, napravite jo spet, nemo. Ja, pa res ne morem. Vse, kar lahko storim za vas, je, da vas oglušim, če želite. Ja. Ti, ali mogoče misliš? Vsi vaši razlogi ne opravijo nič v mojem srcu. Še za stoj se pročist, hora